Ste že kdaj pomislili, kakšne pasti na vas prežijo na plažah, če tudi te navzven izgledajo vzorno urejene? Kopalec, ki je v nedeljo na Bernardinski plaži iz morja skočil še pod tuš, je imel neverjetno srečo, da je odnesel z nepoškodovano nogo. Med tuširanjem se je namreč pod njim udrl tale pokrov in z eno nogo je do kolena končal v jašku. Pri tem ni tvegal samo zloma, robovi povsem zarjavelega in za silo nameščenega odsluženega pokrova so bili namreč ostri kot britev. In to še ni vse. Tukaj so bile do današnjega dne stopnice pač za vodo, ki so se majale približno 15 cm. Že včeraj sem opozarjala reševalce iz vode. Včeraj je ena deklica lezla po stopnicah, pač kar se premikajo, se je potem tudi zobe prebila. Meni se zdi neresno, ne? Da je kopališče pač plačljivo in da pač nekje sredi sezone, bom rekla, je že v polnem teku, da je infrastruktura popolnoma neprimerna in predvsem nevarna. Takšnih šlamparij, ki ogrožajo obiskovalce, si sicer urejena plaža na vrhuncu sezone res ne bi smela privoščiti. Zato v tehnični službi hotelov Bernardin namenjamo streznitveni klicaj.